Kako je zloglasni TikToker osumljen več kaznivih dejanj povezanih s spolno nedotakljivostjo mladoletnih pobegnil iz novogoriškega zapora? Več domačinov ga je videlo bežati, spraševal jih je tudi za telefon. O prijetju so se oddahnili predvsem tisti starši mladih deklet, ki so njegove objave na TikToku spremljali in opozarjali na kazniva dejanja. Mateja Pošak Čuk. Pobegli 27-letni TikToker iz okolice Ajdovščine je bil od novembra lani v priporu novogoriškega oddelka zapora. Osumljen je več kaznivih dejanj, prikazovanja izdelave posesti in posredovanja pornografskega gradiva in dve kaznivi dejanji pridobivanja oseb mlajših od 15 let za spolne namene. V torek je pobegnil med spremstvom iz upravnega dela oddelka zunaj zavoda nazaj v zaprti del oddelka. Na terasi, tukaj gor, sem bil in sem slišal tak, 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 zverjetno kovinski te lisice na rokah in je urno po poti tle dol teku. Sicer takoj za njim dva varnostnika in čez par sekund še tretji varnostnik. Jaz nisem videl, da bi bil vklenjen. Ne? Prišel pa do nas in je prav lepo vprašal, če slučajno imamo telefon, da bi mu posodili telefon in smo rekli, da je rekla žena, da nimamo in... Pa je šel svoj pot. Je šel svoj pot. Usporedno s cesto. Tudi druge domačine naj bi v torek popodne prosil za telefon oziroma za prevoz do domačih potoč. Ta naj bi ga včeraj sledili policisti in ga vrnili v pripor. Obtožbe zoper 27-letnika so še vedno v fazi preiskave, so nam pojasnili na novogoriškem sodišču, kjer so že novembra povedali, da ostaja v priporu zaradi ponovitvene nevarnosti. Obravnavajo kar 11 mladoletnih oškodovank slovenskih državljank. Njegov pobeg je zato sprožil val strahu na medmrežjih. Nikoli se ne ve, recimo, kaj takmo človeku hod po glav, če se je zmožen narediti. Tako da ja, vesel smo bili, ko so ga zaprli nazaj in upam, da dobi kazen, ki se jo zasluži. Resnično, vsi upamo to. V zadnjih dveh letih je to že drugi pobeg iz sokanskega oddelka zapora. Pred dvema letoma sta pobegnila dva obsojenca skupaj. Na ravni države smo imeli v zadnjih 10 letih dva pobega. Kako na to gledajo domačini? Ma jaz mislim, da je kar dobro poskrbljeno. Kakšni so bolj drzni in bolj mogoče izkoristijo kakšno sekundo, trenutek. Jaz se počutim višnja, tako da... Ne vem, mi nismo imeli še nikoli nobenih problemov tle zraven. Če že koga pelja, da je prišel zapor, se ga vklene, se ga pelja. Nima več pravic človek. Pobeg iz zapora sicer ni kaznivo dejanje, če ob tem ni izražena grožnja ali sila.